Hvala Emanuela, hvala Dejan. Nadaljujem se daj še z ostalimi točkami poročila o bilanci 2020. Ko ste slišali, smo v letu 2020 dosegli pomembne rezultate in dokazali, da smo sposobni kljubovati novim izzivom. Vse te številke, ki smo jih vam predstavili, so sad vsakodnevnega dela sodelavcev banke, katerim se želimo zahvaliti za predanost naši bančni zadrugi. Ob upoštevanju novih predpisov in navodil s strani nadzornih organov so sodelavci obravnavali skoraj 1000 vlog z izrednimi olejšavami. To dejavnost so izvedli pravočasno in proaktivno, tako da so zagotovili konkretne odgovore našim članom in strankam v času velike negotovosti in zaskrbljenosti. Njihov prispevek in strokovnost je še posebej pomembna v tej fazi izrednih razmer, in zato naša skupnost je lahko ponosna na ekipo naše banke. Kar zadeva ostalih delov poročila, stik s članstvom in predstavniki lokalne skupnosti, smo v letu 2020 zaradi omejitev, ki jih je povzročila pandemija, izvedli samo nekatere od predvidenih pobud in dejavnosti namenjeno pridobivanju novih članov in izboljševanju poslovanja z njimi. Načrtovanih območnih srečanj in članskih izletov ni bilo mogoče organizirati. Po drugi strani pa smo pobude speljali na drugačne načine kot v preteklosti. Tudi v letu 2020 je ZKB podelila 28 štipendij za člane in njihove otroke iz Trsta in Gorice. Slavnostna podelitev štipendij potekala med prvim območnim srečanjem v živo prek streaminga v mesecu juniju. Pri ZKB-ju posvečamo posebno pozornost mladim in šolam z raznimi pobudami. Pomembno je tudi, da vzgajamo mlade k varčevanju in pravilnemu odnosu do denarja. Letošnje nagrajevanje najuspešnejših učencev petih razredov osnovnih šol in dijakov zadnjih razredov srednjih šol iz Trste in Gorice je potekalo po streamingu na spletni strani banke. Letošnje izvedbe je imela rekordno število gledov in je še na voljo na YouTube kanalu ZKB Trst in Gorica. Banka se zahvaljuje Antoniju Giacominu in Eugenu Banu za veliko profesionalnost pri organizaciji streaminga. Projekt Digitalna šola se je rodil v sodelovanju s Slovenskim deželnim gospodarskim združenjem in želi podpirati lokalno skupnost v trenutnih izrednih razmerah, predvsem podpreti slovenske šole in družine pri izobraževanju nadaljavo. Projekt je predvideval dobavo opreme, tehnično podporo, usposabljanje pedagoškega kadra za učinkovito uporabo tehnologije za pouk nadaljavo in oblikovanje podpornega spletnega portala www.digitalnašola.it. Poleg tega je banka kupila tablične računalnike, ki jih je šola potem razdelila med manj premožne družine, tako da so lahko učenci sledili pouku nadaljavo. Ena od strateških prioritet je povišanje števila članov in razvoj poslovanja ter razmerja s članstvom. Ti cilji so ključnega pomena za večjo prepoznavnost banke na svojem območju poslovanja. Ob koncu leta 2020 je članska zasedba štela 3521 članov. Tabela izkazuje porazdelitev članov po občinah. Banka je tudi letos organizirali tradicionalni novoletni koncert. Tokrat je k sodelovanju povabila poleg kulturnega doma iz Gorice tudi deželni sedež Raj. Koncert je bil letos na sporedu na slovenskem programu Raj 3 bis prav na dan novega leta. Novoletni koncertni program je izoblikoval Komorni orkester glasbene Vatice pod vodstvom Igorja Zobina s solistoma sopranistko Matejo Petelin in baritonistom Juretom Počkajem. Koncert je še na voljo na našem YouTube kanalu. Banka namenja veliko pozornost varstvu okolja, varčevanju z energijo in na splošno ozaveščenju uporabi naravnih virov. Skladno s politiko namenjanja pozornost okoljskim tematikam smo pri ZKB-ju sprejeli več etičnih odločitev, ki predstavljajo naložbo v prihodnost. Posojila pod posebej ugodnimi pogoji za energetsko sanacijo stavb, naložbe namenjene etičnim področjem sklada NEF, projekt Paperless, ki predvideva uvedbo elektronskega lastnoročnega podpisa za zmanjševanje porabe papirja.
Spodbudili smo tudi uporabo platforme virtualne banke InBank in preko nje pošiljamo dokumente strankam na elektronski način. Tudi na ta način smo prihranili na tiskanju papirja. Pridružili smo se tudi pobude Mi Lumino di Meno. In da bi promovirali kolesarsko mobilnost, smo začeli postavljati polnilne postaje za električna telesa po kulturnih in turističnih poteh našega ozemlja. Ta projekt se bo nadaljeval tudi v naslednjih mesecih. Da bi prenovili in osvežili komunikacijo z našim članstvom, smo se odločili za digitalni vestnik Skupaj. V preteklih letih smo vas o novostih seznanjali s papirnato revijo. Nove razmere pa narekujejo novo obliko obveščanja, tako da lahko širimo tudi multimedijske in druge digitalne vsebine. Z našim spletnim vestnikom lahko omogočimo hitrejši in celovitejši pogled v naše delovanje ter pobude novice, ki bi vas lahko zanimale. V tem letu smo se tudi odločili sodelovati s Trstom mestom znanosti. V Trstu je veliko raziskovalnih inštitutov, ki predstavljajo eno ključnih odličnosti tega mesta. V sklopu festivala Trieste Next smo pripomogli k realizaciji izobraževalnega projekta Morje in arheologija. Poleg tega smo bili partneri mednarodnega tekmovanja FameLab Italija, ki je potekalo v Trstu gledališču Rossetti. Mladi raziskovalci so morali predstaviti znanstveno temo na jasen in očarljiv način v samih 3 minutah. Decembra meseca smo podprli lokalne pridelovalce, tako da smo kupili izključno domače pridelke naših krajevnih kmetij. Poleg tega smo podprli drugo izvedbo enogastronomskega in kulturnega festivala Farmer and Artist v organizaciji La Sacras. Publika je sledila oddajam preko spletnega prenosa in tako spoznala 21 krajevnih pridelovalcev, ki vztrajno skrbijo za trajnostni razvoj našega podeželja. ZKB Trst Gorica in Kmečka zveza sta februarja letos organizirala spletni seminar Rešitve za kmetijstvo. Predstavila sta novo sodelovanje med Kmečko zvezo in banko, spregovorila sta o možnostih investicij preko obnovljivega sklada in spregovorila še o projektu Kmetijstvo 4.0. Seminar je še na voljo na našem YouTube kanalu. Tudi v tem letu je banka ustrajno vzdrževala povezavo z lokalno skupnostjo, ki se odraža v številnih pobudah na ozemlju in financiranjem mnogih dobrodelnih dejavnosti ter sponzoriranjem vrste dogodkov z področja kulture, izobraževanja, športa, sociale in vire, posebej rekreacije mladinskega športa. Leta 2020 je banka raznim združenjem in društvom podelila prispevke v višini približno 175 tisoč evrov. Banka je v skladu s predpisi, s katerimi je določila tako imenovala periodična zadružna revizija, redno podvržena reviziji, da se ugotovi ali ravna v skladu z načeli zadružništva. Revizijo izvršuje Deželna zveza zadružnih bank Furlanije Ljudske krajine in dne 10. junija 2020 smo prejeli zadnji zapisnik o zadružni reviziji. Ocena je pozitivna. Še nekateri rezultati naše zadružne bančne skupine Kasa Centrale Banka, ki je sedaj sestavljena od 77 zadružnih bank. Podatki leta 2020, ki jih vidite na diapozitivi, dokazujejo, da celotna skupina stalno izboljšuje kapitalske in gospodarske količnike, ter da še naprej podpira svoje skupnosti. Več kot pozitivno so se banke odzvale na izredne razmere pandemije in s pomočjo družbe Alitud zagotovile neprekinjeno poslovanje. Skupina Kasa Centrale je realizirala mnogo projektov, s katerimi se odzvala na potrebe skupnosti in s tem združila rast in donosnost poslovanja z zadružnim in lokalističnim namenom. V kriznih časih so zadružne banke vedno konkretno pomagale članom, strankam in svojim lokalnim skupnostim. Poleg podpor v korist našega ozemlja je naša ZKB sodelovala tudi pri solidarnostni pobudi italijanskega sistema zadružnih bank, intenzivne terapije v boju proti virusu. V letu, v katerem je COVID-19 znatno povečal potrebe in težave mnogih posameznih in družin, je skupina Kasa Centrale želela pomagati skupnosti. Prispevala je 1 milijon evrov pomoči dobrodelni ustanovi Caritas za humanitarne namene in pomoč lokalni skupnosti. Sedaj pa zaključim
Po svoj poseg o delovanju banke v letu 2020 in o predvidenem razvoju poslovanja. Drage članice, dragi člani, zadnje leto je bilo povsem nenavadno. Mislili smo, da živimo v času sprememb, znašli pa smo se v povsem novem obdobju. Letošnja pandemija je globoko posegla v naša življenja, tako na ravni posameznikov kot družbe v celoti in nas je postavila pred nepričakovane preizkušnje. Ta zahtevna izkušnja je povzročila mnogo zdravstvenih težav in sprožila veliko preobratov. Je pa razkrila nekaj resnic. Medsebojno soodvisnost vseh nas, potrebo po skupnih ciljih in tesno sodelovanje za reševanje problemov. Potrebo po vzpostavljanju mreže, obnavljanju povezav in iskanju novih idej. Predno nadaljujem, bi se rad spomnil na vse člane banke, ki so nas letos zapustili. Hvala vam za vse tisto, kar ste naredili za našo banko in za našo skupnost. Na ekonomski ravni je bila in bo teža pandemije znatna. Toda cepiva in odločnost, s katero so se vlade glavnih držav odločile, da se bodo skupaj lotile tako zdravstvene kot gospodarske in finančne problematike, nam omogočajo, da verjamemo, da bodo težave še vedno prisotne, vendar smo dolžni širiti pogum in zaupanje ter pozitivno gledati v prihodnost. Brez tega zaupanja nobena človeška dejavnost ne bi imela tistega potrebnega zagona, da pride do uresničitve. V tem scenariju sem prav ponosen, kako se je znašla naša ZKB Trst Gorica in kako hitro se je prilagodila novonastalim razmeram. Dokazali smo, da naša slovenska banka kljub izrednim razmeram deluje, živi in je pripravljena pomagati pomoč, podporo podjetjem, družinam, združenjem in naši skupnosti. Moj optimizem potrjujejo tudi dogodki zadnjih tednov. Opažamo izjemno globalno znanstveno mobilizacijo na področju cepiv. V rekordnem času, eno leto po izbruhu pandemije, obstajajo že več cepiv. Krize so bile vedno obdobja izjemnega pospeševanja človeškega napredka. In bolj kot je kriza silovita in nenadna, močnejša je človekova reakcija in hitrejši napredek. Tudi to je že pod našimi očmi. Razmišljamo o tem, kako digitalizacija močno vstopa v naše vsakdanje življenje in preoblikuje naš življenjski vsakdan. Mislimo na prenovljeno in sodobno pozornost do našega planeta, na politike za varstvo okolja in druge pobude za trajnostno rast. Vse našteto in zaupanje v medicinsko stroko oblikuje optimistično in samozavestno prihodnost. Naša ZKB bo poskrbela za močan občutek naše prisotnosti v prostoru, tako s ponujenimi instrumenti, storitvami in produkti. Gre za dragoceno naložbo, ki jo moramo ohranjati in razvijati. Potrebni bodo strokovnost, pogum, sposobnost inovacij in zagotavljanje koristnosti na nek nov način, da bomo preobrazbo vodili in ne zgolj sledili. Tako kot je zadružno bančništvo to znalo storiti v svoji zgodovini, se zavezujemo, da bomo tudi mi to storili za svoje člane, za svoj prostor in za svojo lokalno skupnost. Poklicani smo, da navedeno ponovno dokažemo. V letu 2021 gledamo zato z zaupanjem. Z novim Milanom bomo ulagali v naš jutri in prepričani smo, da bomo iz te situacije išli kot zmagovalci. Sedaj vam bo naša Veronika Povšič spregovorila o delovanju skupine ZKB Mladi.